Nobena filozofija ali revolucija, nobena religija ali politika, nobena vojna ali iskanje miru. Ne, nič ne more upravičiti skoraj 5000 zabeleženih ranjenih ali umrlih samo v letu 2011 zaradi protipehotnih min. Nič ne upraviči obsežnih območij, onesnaženih z minami, ki čakajo, da bodo poškodovale. Pa vendar, vsak dan, nekje, nekdo pade. Zato 4. aprila posodite svojo nogo in zavihajte hlačnico. Tako se bo vaš glas pridružil glasu človečnosti, glasu sočutja in glasu razuma. Slišali bodo, da je čas, da se ustavi nasilje, da več ne poškodujejo tistega, kar ne morejo popraviti. Čas je, da se ustavi uporaba min. Z ozaveščanjem bomo pogumili preostalih 36 držav, da se pridružijo konvenciji o prepovedi protipehotnih min in postanejo zgled tistim, ki še vedno uporabljajo te zahrbtne morilce. Z vseh strani sveta bomo povedali, da je uporaba min grozna in strahopetna. Dovolj je. Dnevi apatije so končani. Pridružite se svetu. Pridružite se mogočnemu glasu, ki vpije nič več min. Posodi svojo nogo. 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 Zavrni nogavic. Daj svoj glas proti upotrebe pješačkih mina. 4. april. Mednarodni dan ozaveščanja o nevarnosti min. Posodi svojo nogo. Zavihaj hlačnico.